Drage dame in gospodje, reporter Milan vam želim najprej seveda vse lepo in predvsem zdravo v novem letu. Predvsem zdravo, kot slišite, tudi sam trpim za virusi, ampak to seveda mi ni preprečilo, da ne bi danes, ko je 1. januar, prvi dan v novem letu, šel na pot in sicer k mojim, lahko rečem, že praktično družinskim prijateljem Silverjevim, kajti najožim se seveda na prvi dan novega leta čestita, zaželi vse najboljše, pa seveda zato sem jaz tudi da tukaj zdaj pred njihovim blokom, da vstopim in da jim zaželim vse lepo v novem letu in seveda upam, da bo gospod Herman malo bolj popustljiv ali pa bolj prijazen do mene, ko bom naslednji želel pristopiti. No in zdaj hodim tukaj proti vratom, aha, tukaj vidim ena gospa, že stoji spredaj. Dobar dan, reporter Milan, pozdravljeni. Dobar dan, aha, vi ste pa oni ne z radija. Ja, gospa, sem, ja. Ker mi je Silverca rekla, da ste tak bolj čokat pa manjši, pa sem si mislila, ne. Aha, ja no. No vse ne, po mikrofonu, vem, hecala sem se. Če pa gor piše Radio City, gospa. Ja, no vse pa ena plus ena, pa znam se štet, ne. Dva, ne, je, to ste. Ja, to pa je tudi rekla Silverca, kak ste brihni. Se za tako delo, ko vi delate v totih pogojih, pa ko vam tako more jezik leteti, to morate biti bolj pametni, vete. To ni zdaj poprečno, tako da res mi vas gost poslušamo, kaj imate kakav kapo mogoče? Pol v avto imam, gospa, vam bom dal, ja, no, sicer pa kaj grete k Silverjevim, ne, očitno bom kar pozvonila, ne. Marijana, ja, Milo! O, gospod Silver, dober dan. Marijana, ne na not hodi. Ja, pa daj mi, čaki vuni. Kar, kaj če smo pa že not? Zdaj pa lepo, prosim, Milan, ti si bil prvi not v stanovanju, ja? Ja, nisi bil, gospod Marijana. Ne, ne, Milan, ti si bil prvi, ja, če kaj vpraša. Ki pa je, gospod Silver? O, gospod Silver, srečnega pa zdravega. Brez kuševanja, kaj to nekaga lama, kaj ste bolani, ali kaj? Ja, malo, samo se malo. Moram priznati. Kdo je bil prvi not? Ja, kak to mislite, kdo je bil prvi? Ja, kdo je stopil prvi skozi vrata, zdaj? Ja, mislim, da je bila gospa Marijana. Ne. Kaj ne? Ne, ti si... Gospa Marijana. Ne. Kdo je stopil prvi? Gospa Marijana. Ne. Otroci, rukzake pakirat, dvojčka, gremo na areh. Kaj pa je na robe, gospod Silver? Gotovo, celo leto si mi pokvaril, kam si se silo s toto okroglo glavo? Če je ženska prva oseba, ko ti v novem letu stopi skozi prag, je gotovo leto mali. Opa, pakira, kaj me zijaš, rum kuglo, daj zlap, gremo. Kdo je to rekel, Mar... to pa nima. A to je stari, kaj kdo je to rekel? Kaj, kdo... kaj me ti gledaš? Kaj sem ti lepo rekel? Pa kdo je sploh tuto Marijano vabo, ži žere v dnevni sobi? No, samo odkot je ta resnica, gospod Silver? To je stara resnica. Kaj a si... nem zdaj o tem govoril. Ja, Milan, lepo te prosim, ne naga spominja, veš kaj bilo lani. Moja mama do marca ni mogla na nogo stopiti, ker je bilo tudi tak prvi, pa je pozvonilo, pa sem odprla vrata, pa je moja mama stala na pragu, te pa je Herman videl iz dnevne sobe, pa je tak iza let si vzel, pa se vrgo na njo po štengah dol, da jo je skuto. Do marca ni mogla hoditi, no. Ne, resnost. Pol pa je pijanega soseda videl, pa ga takoj cuknil not, pa sem ga do 2. januarja mogel not gledat. Kaj pa si misla? Pakirajte se, mali, kaj pa si misla? Moj dedek je bil kovač Silverovi, znani v Kungoti. In tak je enkrat prvega soseda prva not stopla. Drugega prvega manj konja prinesel pod nujno, da ga mu potko gor da. Ga je konj tak bince, da je samo še sedo. Resno, to se od tega, ali kaj? Dobro, da je fotra, prej narejo mojega še, da nismo izumrli. Steric? Gori, tu pri Šumiku, na Brunarci pa isto. Novo leto eno, pa za prva not, pa čez verando padu dol prepad, bog največji mir. Ja, pa 5 promilo je imel. Bož držala lape, daj mali, gremo pakom ga. Ja, mogoče, da je... Pa, glej, ne mešaj se, tak si bolan, idi vun. Kaj je s toto Marijano, kaj nam bo pohišča požela? Torej, drage dame in gospodje... Silverca, pridi, da nas zdravimo. Ja, pa tiho, bodi. Prokletih singl, vun si. Torej, lahko slišite pri Silverjevih spet. Ja, gospod Silver, do naslednjič ne bo zabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Nasvidenje.